In pozdravljeni se skupaj v novom videu na tem kanalu, jaz sem Čož in danes špilamo Among Us. I know that shit that I'm wearing embarrassing everyone else, I don't care. I know my brothers, they got me, they know that I got them, they call me, I'm there. Ti sprej bilo za ogrevanje. Dobro. Adio, friend. Srečno. Srečno je postrečki. Nehite mi fejkat fore, hvala lepa. Oh, to je Simon Says. Dark chocolate chocolate. Juven, sko sem rekel? Najdu sem Juvena u elektrikalu. Ja sam bil s Darkom, s Juven vedno porumre. Ej, Dark, Rumen, Gami pa jaz smo bili zdelal navigationo. Čak, jaz sem portu srekel? U elektrikalu. A mate sas. A je kdo videl koga bliz elektrikala? Ne. Gdje smah nisam bila, kjer tam. Pa, smo skipati zdaj, ali... Jaz mislim, da tale Rumen kakar neki sasa skozi. Rumen je bil zelo v navigationu, no. Ja, vem, ampak ne vem, zakaj pol mene skozi sasa. Mogoče pa ne piše sploh red, ampak sem rad. Ne vem, jaz bom skipal za zdaj, ker nimam pojma. Tis, kaj mi je George povedal, se nimam kaj znajdati iz tega. Pa če jaz sem tudi itak samo videl... Ja, ja. ...body v elektrikal na tleh. Noben ga ni bilo zraven. In pač ja. A vijaš, in je tebe votil, Termen. Ja, tebe, Žiga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, evo ga. Tako se to dela, lega v easy. Zapičimo še elektrikal na restal task. V bistvu dva taska. Jo, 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 pauza, pauza, pauza. Torej, jaz sem pozabil povedati na začetku, da... imamo enega ful dobrega supporterja na kanalu, na zadnjem streamu je bil ful dober supporter, Mark Edgy, link njegovega kanala bo v opisu, pejte se mu subscribat, res ima dober kanal, isto streama, ima dosti kvalitetne streame, uno, tudi dobro mu gre, in ja, pa če rad bi ga spravil vsaj do 100 sabot, tako da je unika lahka, samo pejte pol, ko bo konc videa sabat, link je v opisu, pa gor bote imeli kartico, v petek, kaj je Halloween, bomo pa še imeli tak mini podcast, mečkan smo pogovarjali pa to, jaz pa še dva frenda, pridite pogledat, fajn bo, maso bomo zajbavali, pogovarjali samo z vami. In ja, unika hočete, lahko pridete pogledat, unika pa vam ni lik do tega, pa vse malo pridite, mogoče bo pa všeč. No, zdaj pa gremo naprej z videom, sorry, ka sem te zmotil. Aj, veš, vseh je dosti lega za reaktor. Zdaj pa candy bo. Zdaj pa candy bo. A, leka meni. Čudno, čudno. Ali me pa še bo. Aha. Lahko sem nekaj vprašam. Lahko vprašaš. Koliko ljudi ima lahko naenkrat stabilize steering v navigationu? Kjer je že to? Una, veš, ka moš na centrera. Ti si gor course delal, jaz sem bil pa sam na steeringu. Ne, jaz sem steering delal, Benji. Ti si bil na vrh, na chart course. Ne, Benji. Steering sem. Ja, če si bil na vrh, na unmo. No, vidite. Lega tega. Poster. Lega tega, bajca, če... Če si na vrh bil, a si ti neumen model, ti si na vrh bil pri te zgore močero, ki si un kors delo, jaz sem bil pa od spodi, pri unmu te velkmu, ti smo, ki ima od spredi, pa sem na uno delo. Penji, jaz sem delil stabilize steering, sam nehi. Če si gor stal, skor ten gor, ki imaš ti spofuka na uno del, kva je, da ne jebi model. Kaj, jaz sem stal med stabilize steering pa med unim, ki moraš uno črto potegant? Ne, gor si stal. Ne, vmes sem stal. Itak ima lahko več na enkrat jih. Dej, voti Benjo. Ne se jebat. Ne, imam jaz zdaj par teska v adminu. Ne, noben ga ni okol. Moram iti malo gledat zdaj, kaj končam. Kdo je kaj sas? Tale Dark je malo čuden. Fucking Benny je ventil, fucking Benny je ventil v medbayu. Benny je ventil v med... V, notar v Mad Bay si se ventil. Jaz sem hotel tam fucking une, une, spektac. Dej, dej, voti Benja ven, fuck, men bo buča počla. Fucking ventil je. Jaz pa mislim, da je bajc model, ker me kar nekaj odgivza tle. Ja, ja, bomo zdaj videli. Fucking ventil si se iz elektrikala v Mad Bay, Benji, ker nisi vedel, da sem tam.
Kera pička noto leto, proklet cigan, pofukan, smrljiv. Pa jaz sem bil že prej noter, kurba, no. Jebem ti, pa letim ven v kafeterijo, pa vijem, da nijam več emergency meetingov, fi fuck li. Prav unaj. Zdaj pa saferu, kaj jaz lahko sabotažem. In kaj bom saferu? Tebe bo porobal, majke mi. Prav vedel sem, da je zdaj pizati materna, nis mogel ga gobce zaprtje držati. A dej, če mi je bilo čuden, no, kako lahko delaš wires v navigationu, pa pa še v securityju, pač to ne gre skaj, pa viš. Pa še jaz sem delal stabilize tiri. Jo, model, ko je tata drug impostor zabit, oh fuck, dej ubi me, stari. Vse sem tepan, sem okay, tvoj. Okej, to nam pove, da ni, da ni jedno od nas. Nič ne pove, da čuoš. No ja, ali pa če bajc. Čoša si ti. Nič ne pove, to čuoš. No dobro, čuoš, če nisi 5 let, va. Evo, letiva. Dobro, roza pa vijolčen sta popravila. Piš, zdaj ne, še luči so nam ugasnali, lej. Se to. Pizda, madnarja za luči je, benti. Še štroma nimamo. Skos crkujejo. Se to. Ne, to pa ga štromar ne igra zraven, ne. Ja, kurva, wow. Da si ti štromar. Čuš, kako si ti čez vrata prši, če se zaprta? A jaz sem čez vrata prši. Ja, tako zaprejo se vrata in počuš ven pride. A, jaz sem Jezus, lege. Lahko čez vrata. A ni šel zdaj, a ni bil zdaj vijolčen noter pa gami? Ne, rjav pa jaz. V tem si jih je bil body, no, vi bioti. O, pa res. Ja, pa ne lahko rjav, ali pa vijolčen, ne vemo. Ti si se skenala, ti nisi. Aha, okej. Okay. Zdaj bom bil jaz sas, zato ker sem na bajcom ekranu šel čez vrata. Dala, de preber, kva piše v chat, rjav. Aha. Ja, wow, nice, zdaj mene sase opizda. A jaz grem vijolčenga, ki ga ne maram. Daj. Jaz sem tudi vijolčenga, jaz ga tudi ne maram. Vijolčenga, zato ker mislim, da je self-report. No. Aj, Darkan. Kva delate? Kva delate? A je Čoš, ne? A je Čoš, ne? Ej, sam to bom rekel, kdo misliš, da še... Nisem jaz. Kdo misliš, da še botaža zdaj vse? Kdo, ja, jaz ja, pizda. En namik ti bom samo dal. No, zdaj. Yeah. Tako... Preveč se zgovarja na druge ljudi. Pa pa malo chat poglej, sem to ti lahko rečem. No da je ubinec. Sej smo sem še mi štere. Daj skrit meeting. Kaj pa stejna? Čak, da viden chat, kdo se na vse zgovarja. Kdo se največ zgovarja zdale? Rjav. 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 Ker mi trije smo safe. Ja, to je res. Daj sem voti, Rjav. Dobar, zvotite ga ven, ker je tudi itak tok debilen impostor model. Štirkrat sem ga zaprl, sam ga noter zen mu, pa sem mu tak window dal, da bi ste lahko ventil ven. Pa sem ga pa kumil v security dubo z rmenmu, pa sem mu zaprl, pa sem mu elektrikal zaprl, ker ni bilo nobenega, da se je lahko ven ventil. Ta debilna pogrunta pokursane. Ja bravo, žiga ne moraš zdale ven vent napisati, čips. Itak da lahko zgoba, ne? Top. Ja, čist ga pa videl, da se je ventil. Vse ni važen. Napiš mu, bye bye. Ni važen. Mislim, sej, za kaj sploh piše, če smo mi trije. Ja, sej to, model, za kaj sploh pišete, vidle. Ja, sam ga. Da bo vedel približen, kaj se dogaja. Ja. Bravo. Da ne bo tava v temi. O, oh, Beni, dobro sem te dubu. Ja, no, Sloki, zdaj pa še ti pričko. Ja, svet na prvo, umre. Ja, sej to. Ena, ena, dva. Ja, ena, ena, dva, ja. Ena, ena, štiri. Ena, ena, štiri je drugače. Pff, stari. Moram zdaj tole zmagati. Sem da gremo task bar gor. Aha, se pravno ni šlo več gor, torej. Torej, da smo mi to zdaj zrihtali. Se pravi, kao delamo download. Gremo gor, kao upload delamo. Takole. Vem pa pogruntat. Kje bi bilo najbolj pametno zdaj biti? Navigation, ok, tazga. Tle. Je nekdo.
U, jaz imam Prime Shields, če kdo hoče gledat. Čoš. Spoki vrtu, a? Dobro, gre dol. Kam šprintaš, pizda? Wow. No, my step bro. Kje je bil body? Glis, sem šel gor, navigation. Pa je bil to. Navigation. Ok, jaz sem bil s Candyem pa z Gummyem, čist pa levi stani. Jaz sem bil s Bajcom skos, pa sva pol do Ju, pa čez Juvenom smo se srečal. Ok, čoš je. Zakaj jaz? Ne, ni čoš. Ni čoš. Pa si ti? Ne, če sva jaz pa Bajc bila skup. A ja, a ne vem, pol zna biti self-report, ne? Ni self-report, imam scanner. Ne vem. Scanner imam, če mi kjer ne verjam. Bom še jaz tam. Ne verjamem, ja. Skipimo. Oh, moj bog. Pa model, če skipamo, smo zgubili. Če sam men... Ja, Benji, sam men imposter. A ja, pa dober, sorry. Nisem ne pozabil. Čekaj, Gami, kaj ti tuk jamraš tam zadi? A se ti smiješ, ker si ti imposter, pa... Ne, jaz vem, kdo je, sam hočem, da bi nam pri imposter ubije, ko je čist prejim. In ona še kar ne bo povedala, kdo je. Kaj zdi? Kaj je bilo? Zdaj, ki si une wire se delil... Pa če imam skener, sem prič z meno skener. Če ne ben ni prče na štetku, ko sem rekel. Čak, ki pa je Gami umrla? Nijem pojma. Ne vem. A je kdo videl kje? Jaz mislim, da bi bil Juman z njo v kafeteriji, ampak nisem ja, zdi. Pol je šla pa naprej, jasne. Pa je šla stan od men. Ne vem. A je šla dol? Ne vem, a je kdo kje videl? Ne. Jaz ne. Lišim čez celo kafeterijo, pa en, ki me je gledal na kamerah in videl, da sem bil glih tam prohozdol. Ja, jaz sem gledal kamere. Sam meni je ta čoš napolna sas, ne vem zakaj. Pa prej si pa rekel, da ni. Se to pili, sem prej bil s tabo, zdaj mi pa kar naenkrat sasaš. Ej, Bajca, zvol ti ven, adio. Ja, prosim, bom še sam. Adio, Bajc. Jaz sem pravim šilce naredil, čoš me je videl. Zdaj le sasaš neki. Ja, prosim, potem zgubel. To res ni bilo smarta. Če zdaj ni bajt, ja. Stari. To ste res slabo naredili, ne? Ne vem, ta Candy je meni malo sas model. Beli, kva ti toliko sasaš, kar na hitri iz nule? Kolik ste glupi, en je sas, ja, zakaj vse sasaš, Votel te bomo ven. Pač ne, realno, mislim, kakšen naš proof, da je nace. To je fora te igrce, da sasaš ljudi. Ja vem, ampak kakšen je proof. Rabeš tudi proof, mate. Ja, ne vem. Stari, upam, da me ne dobijo. Wow! Kje ste fantje? Okoli tebe letam. Koliko nas še sploh je? 4, pa en teski sem še. Ja, jaz sem vse naredil. Rekl sem vam, da je čoš, rekel sem vam, da je čoš. Pičke. Rekl sem vam, da je čoš. Da bi vedel, da ne se toliko mali jaz bi nacital pa Benja enega hitro bo pa bi zvonil. Čoš! Prav, rekel sem vam, da je on. Rečem, meni je čoš sas. Aha, bajo, kapar. Night ticks on fleet, fuck with it, fuck me, fuck shorty, fall free. Ain't no killers, I'm just killing all these beats. Ain't no killers, I'm just killing all these beats.